Okrogla miza je bila kar zanimiva z tega vidika, da nadaljujemo dialog v najbolj ključnih vprašanjih, ki nas ta trenutek tarajo tukaj v občini Jesenice. Kar se tiče plazu nad Koroško Belo, tam se dela izvajajo, stvari grejo naprej in jaz mislim, da bomo skupaj z državo čim prej uredili te zadeve in da bomo prebivalcem Koroške Bele na ta način zagotovili, da bodo čim bolj mirno spali. Druga tema je tema prihodnosti splošne bolnišnice Jesenice oziroma Gorenjske regijske bolnišnice. Za zdaj vemo, da delujejo na Jesenicah. Interes občine Jesenice je, da ta bolnišnica, regijska bolnišnica, tudi če bo kdaj zgrajena nova, da ostane na Jesenicah. Tukaj imamo nekaj prostorskih danosti, tik ob zdajšnji bolnišnici, na nekaj parcelah v smeri proti Hrušici. Razmišljamo pa tudi o parceli na Dobravskem polju. Kar bi rad še posebej izpostavil. Občina Jesenice je v preteklih letih že naredila en velik korak v to smer, da še bolj podpre dejavnost jeseniške bolnišnice s tem, ko je ustanovila današnjo fakulteto za zdravstvo Angele Buškin. In to je bil pomemben korak oziroma tudi pomembno sporočilo državi, da si občina Jesenice še naprej želi, da bolnišnica ostane tukaj, da se ta zdravstvena oziroma medicinska dejavnost izvaja tukaj v naši občini. In jaz verjamem, da nam bojo tudi na državi, ko se bo odločila v tem, kje oziroma kam umestiti bodočo regijsko bolnišnico, če bo seveda sprejeta odločitev, da bo ta nova, kje naj stoji. Ne sverjamo, da bo to na Jesenicah. Tretja stvar, ki pa je morda še najbolj pereč problem, ki vsaj zadnje dni posebej zadeva še prav večje število prebivalcev, to je pa smrad z Male Mežakle. Danes se je spet potrdilo tisto, kar že upozarjam nekaj časa, da niti občina, niti koncesionar, torej podjetje Ekogor, niti država sam ne more najti ustrezne rešitve. Edini ključ, kakor ga sam vidim, je ta v skupnem nastopu vseh treh akterjev, torej lokalne skupnosti, koncesionarja in pa države. In zdaj smo se danes tudi dogovorili, da bomo ta dialog nadaljevali in pa željo, da se problem smradu čim prej odpravi. Moramo vedeti, da ta smrad predvsej vpliva na kakovost bivanja in treba je zagotoviti čim boljše pogoje za naše prebivalce, ki pa že vsaj nekateri, sploh tisti, ki živijo tam najbolj blizu, že predolgo, da se predolgo že dušijo v tem smradu in da je treba res napeti vse sile, da to čim prej rešimo.